Danes bomo pripravili nostalgično sladico. Jaz si upam reči, da je to sladica mojega otroštva in to je rižev narastek. Dobra, stara klasika, ki nikoli ne razočara. No, mi jo bomo pa malce nadgradili, da si jo privoščimo še na nekoliko bolj slasten način. V riževo osnovo bomo dodali kardamom, vanilijo in aromo ruma. Poleg tega še za kanček svežine dodamo kislo smetano. Vse skupaj pa postrežemo z breskvino, karamelno omako. To se tako dobro skupaj poda, da preprosto morate poskusiti. Kar poglejte tole, kako kaplata fina karamela dol. Ne moram se zadržati. Riž dobro speremo pod tekočo hladno vodo. V lonec vlijemo mleko. Dodamo še sladkor. Jaz osebno imam zelo rad mlečni riž, da je res ultra, ultra mlečni. In to bomo dosegli tako, da bomo mleku dodali še 3 žlice mleka v prahu. Če vas to zaradi kakršnega koli razloga moti ali vam pa ni všeč, preprosto lahko spustite, pa nadaljujete z receptom naprej. Dodamo mleko v prahu, kardamom, sol in premešamo. Čisto na koncu dodamo še riž. Riž in mleko sedaj se grejemo toliko, da zabrbota, potem zmanjšamo temperaturo nekje na sredino in kuhamo približno 25 minut. Pa ves skozi vmes mešamo, da se nam riž ne prismodi ali pa primedna. Med kuhanjem pogosto kar premešamo. Na koncu umešamo še maslo. Čisto na koncu, ko je riž skuhan, maslo imamo umešano, dodamo pa še aromi. Arome ponavadi dodamo na koncu, zato ker ni fino, da se zraven kuhajo in kuhajo in kuhajo. Jaz imam tukaj le rum in pa masleno vaniljo. Tako date pa tudi te prav rum, če želite. Tisti ga dajte naprej. V skledo mešalnika dodamo 2 celi jajci in 3 rumenjake. Pri riževem narastku ponavadi rumenjake in beljake stepamo ločeno in potem umešamo k rižu. To ni nujno potrebno, mi bomo naredili kar mešanico celih jajc in malce obogatenih še z dodatnimi rumenjaki. In vse tole lahko stepamo, tako da se posvetli in potem enostavno umešamo k rižu. Stepamo 2 minuti, toliko, da se pričnejo peniti in posvetlijo. Jajca vlijemo čez ohlajen riž, za svežino dodamo kislo smetano in premešamo. Pekač dobro namastimo in vanj vlijemo maso za rižev narastek. Pečemo ga pri 180 stopinjah Celzija 40 do 50 minut.
Medtem ko se rižev narastek peče, trajala bo 40 do 50 minut, bomo mi pripravili breskvino karamelno omako. To je tako njami in ful lepo zraven paše. Zdaj, če to gledate poleti in imate na voljo sveže breskve, vsekakor uporabite sveže, mi bomo pa segli kar po kompotu. Štiri polovice breskev narežemo na večje kose in jih prestavimo v mešalnik. Prilijemo smetano in vse dobro premešamo. Nato pa še precedimo skozi cedilo, da dobimo gladko kremo. V lonec stresemo sladkor in ga prelijemo z malce vode. Karamelo kuhamo do svetlo rjave barve. Proti koncu kuhanja jo premešamo. Nato prilijemo polovico smetane z breskvami in previdno premešamo. Dodamo še preostanek kreme, maslo in sol. Premešamo, prelijemo v steklen vrč in ohladimo. Pečen rižev narastek nekoliko ohladimo, nato ga postrežemo skupaj s preostankom breskev in breskvino karamelno omako. Tole je božansko. Dober tek vam želim.